spoštovani direktor, spoštovani profesor in dijaki. Tako kot nič, kar je zares pomembno v življenju, tudi kultura ne raste kar samo od sebe, ampak jo je treba vestno negovati. Veseli me, ko vidim, da to za nas ni le lepa misel ali mrtva ideja, ampak jo praznujemo celo z državnim praznikom. In to ni le praznik učencev in učiteljev naše glasbene šole, ampak vseh, ki imamo radi umetnost in jih pustimo, da na svoj način bogati naše življenje. Dovolite, da vam predstavim današnjega slavnostnega govorca, gospoda Domna Križaja. Po končani škofijski klasični gimnaziji in šolenju pri profesorju Robausu na naši glasbeni šoli se je odločil za študij medicine in solo petje na Ljubljanske akademije za glasbo. Tu je diplomiral in zdaj deluje kot koncertni in operni pevec, predvsem v Baslu in v Frankfurtu. Želim vam prijetno poslušanje in vse najboljše ob našem prazniku. Najlepša hvala. Zdaj sem imel že enkrat priložnost malo zvaditi, tako da upam, da ne bom zdaj prehiter. Gremo lahko 5 minut česa, ne? Hvala lepa za vabilo. Sem zelo vesel. Je že 15 let od tega, ker sem na zadnji bil tukaj, hitro se leta obrnejo, ampak me na zavod vežejo zelo, zelo lepi spomini. Potem, ko sem zaključil škofijsko klasično gimnazijo, sem se moral odločiti, kaj bi počel v življenju. In sem najprej imel idejo, da bi šel na AGRFT študirati igralstvo. Potem je prevladala ljubezen do naravoslovja in sem se odločil za študij medicine. In po 6 letih študija sem ugotovil, da pravzaprav je umetnost tista, ki me vseeno vleče, in sem se zaposlil kot operni pevec. Da ne bom predolg, sem rekel, da imam 5 minut, da vam kaj povem, ker je verjetno moja razredničarka povedala, da rad nakladam, in upam, da bom spremenil to kakofonijo v bolj obljubljeno vsebino. Če pomislim, kaj mi je dala škofijska klasična gimnazija, glasbena šola, veliko možnosti, da sem v bistvu tlakoval za začetek svoje karijere v bistvu v tem prostoru. Sem se izobraževal kot pevc, imel možnost spoznavati najrazličnejše kulturne dejavnosti v tem zavodu. In to se mi zdi zelo, zelo pomembno. V naših časih je bil zelo popularen dramski maraton. Ne vem, če imate to še. Je še to? Obstaja? Ne? Ja? Ja, obstaja. Super. Takrat smo zelo bili veseli tega, sploh zato, ker smo lahko rekli profesorjem tudi, da rabimo zelo, zelo vadati, ker nam gre za nohte. Poleg tega, ne, je veliko drugih dejavnosti, recimo, ko se spomnim jaslice, ne, neka skupnost, neko skupno kulturno udejstovanje, kar ste bili zelo, zelo pomembni. Če bi si mogel dati en nasvet kot dijaku, se vem, sliši se zelo klišejsko in tudi vprašanje, če bi se takrat poslušal, ampak, ko sem o tem razmišljal, ne, je dejansko ena stvar, ki se mi zdi zelo pomembna, je, da bi več časa in več energije namenil učenju jezikov. Ker tudi prej sva govorila s profesorico Kotarjevo in sem rekel, da so bila kar težave, ne, tudi par angliščini, ampak sem tudi jaz nekako zlezel do tega, da znam kaj povedati o tujem jeziku. Pa še kakšnega drugega sem se mogel naučiti, ampak bi bilo verjetno dosti lažje, če bi več časa temu namenil že za časa mojega dijaškega življenja. Ker, veste, v jezikih je tako, da so najkrajša pot do tega, da v tem globalnem svetu, čeprav seveda je angleščina najbolj popularna, ampak v našem evropskem prostoru je prav tako nemščina zelo, v Nemčiji še vedno nemško govorijo, v Franciji francosko, in je to najkrajša pot do tega, da efektivno in učinkovito komuniciramo, ker boste prej ste izpoznali, je zelo, zelo uporabna stvar. Skratka, jeziki, in če sem pri jezikih, kot eno zanimivost, bi vam rad povedal, da je Čop govoril 19 jezikov. In ob slovenskem kulturnem prazniku, ne, se spominjamo Franceta Prešerna, ampak kar nekaj test pravi, da je bil pravzaprav Čop tudi zelo zaslužen za to, da je Prešeren uspel
kot je uspel, ne? Ker mi je čak prevedel vse najnovejše hite 19. stoletja, pesniške oblike, pa tudi arhaične pesniške oblike. In preširan je s tem naš jezik po vzdignem nivo drugih evropskih jezikov, česar se še danes mogoče premalkrat zavedamo. Ne? Ker če se dotaknemo naslednjega vprašanja, kaj je kultura, kaj je umetnost, ne? Po kulturnem prazniku imamo samo 5 minut. Ampak kultura je nekaj vseobsegajočega. Kultura je neločljiva od tega, kar človek počne. Vse, kar počnemo, je kultura. Bodi si takšna ali drugačna. In umetnost je nekaj, kar kulturo reflektira. Umetnost je lahko mrsike. Je lahko vse pravzaprav, kar si želimo. Ampak kar ima umetnost moč in zakaj se mi zdi, da je še vedno zanimiva, je, da zrcali naše življenje in nam ga predstavlja takšnega, kakršno je. In lahko to počne na najrazličnejše načine, lahko nas zabava, lahko nas pusti ravnodušne, lahko nas ne zanima, mogoče to med koncertom tudi zaspi kdaj, ampak na to nismo jezni, mogoče se je toliko sprostil, da je uspel tudi med mojim glasnim petjem zaspati. Tudi oprostimo to. Ampak umetnost je tako neodtujljivo človeška in nam nastavlja, kot sem rekel, zrcalo, pred katerega spoznavamo najrazličnejše vidike in aspekte človeškega življenja. In kar bi vam rad voščil ob kulturnem prazniku, je to, da si letos mogoče vzamete čas in naredite nekaj, opiščete neko predstavo, preberete kakšno knjigo, ki mogoče navadi ne naredite. Jaz vas lepo povabil v opero, to je le moj foh, če smem tako reči, ker je zelo zanimiva, ne boste verjeli. Vem, da je tudi kdaj zelo dolga, ampak včasih potrebuje dobro ljubezenska zgodba 3 ure, da se razloži. Rad bi vas povabil, da si dovolite to sploh, kot dijak imate verjetno tudi možnost cenejših vstopnic, kar tudi ni samo umevno. In je tako mogoče, boste rekli brez veze, mogoče boste rekli, bilo je smešen, mogoče boste rekli, kaj pa vem, to ni zame, ampak mogoče pa nekoga od vas nagovori, vas vam pusti misel in vam mogoče postavi tista večna vprašanja, na katero umetnost vedno znova odgovarja, kdo sem in kam grem. Hvala lepa.
Oh.